Kar me je začudilo, je mogoče razsežnost zlorab, ki to pa mogoče res malce preseneča. Kdo je Ivan Rupnik? Leta 73 vstop jezuitom, preko slikarstva izživi svojo teologijo in potem postane to tudi atelje, ki se praktično ukvarja s temi keramičarskimi deli, ki modernisti pravijo mozaiki. Najbolj zanimiv pa je leta 2012, ko postane svetovalec papeškega sveta za pospeševanje nove evangelizacije. To mi že od nekdaj te njegovi mozaiki zdeli ogabni. Žaljivi do Boga, njegove popačene podobe svetnikov. Boga. Mislim, tega ne bi noben zdrav katolik toleriral 5 minut. Ne? Ja, če ja. Pogledamo njegovega ja. Jezusa, je brezobličen, je nek oval z ogromnimi črnimi očmi in enak vsem ostalim. Razlikuje se samo v oblačilu. Supernaturalizem, nekaj je značilen za modernizem. Ker modernizem skuša z različnimi strategijami rušiti to skladje med naravo in nadnaravo, ki je značilno za katoliško misel. Kaj je, je samo še ta nadnarava, ki me vame buli, ne, in vame pravzaprav narava povsem izgine. Ne, pravzaprav ostane samo še tudi oblike, recimo obličja in tako naprej, pravzaprav se razblinjajo in tam ostaja samo še neka, v bistvu neka praznina, ne, veje iz teh pogledov, iz teh površin, ampak ki je mogoče dejansko strašljiva in odbojna. Zmotna, modernistična, po prosto zidarjena je njegovo likovno udejstvovanje oziroma to keramičarstvo in njegova teologija, da je on tako daleč od katoliške vere, kolikor se pač da iti.